Sanja Lončar pa ima tokrat za vas še posebej zanimiv nasvet. Kako z začimbami in eteričnimi olji izboljšamo in obogatimo marmelade. Dodajanje začimb v marmelade ni egzotika, to je modrost. Opisali smo jih sicer na 400 straneh, danes pa bom poskusila strniti v 4 minutah. A ste vedeli, da ingver, cimet, klinčki, piment, vse so to začimbnice, ki pomagajo našim marmeladam ne le skozi okus, ampak tudi skozi veliko zdravilnih učinkovin. Definitivno, ko dodajamo začimbnice, lahko damo bistveno manj sladkorja. No, nasploh, moje marmelade imajo največ 5 do 10% sladkorja ali nadomestka za sladkor in po okusu niso nič manj sladke od tistih, ki so jih ljudje vajeni. Skrivnost je ravno v tem, da ko dodamo cimet predvsem, ingver, vanilijo, se izboljša občutek, polnost, sladkost. Naše brbončice odreagirajo, kot da je v marmeladi več sladkorja. Druga pomembna lastnost je, da so začimbnice čudoviti konzervansi. Ko dodajamo začimbnice, izboljšamo tudi antioksidativni profil marmelad. To v praksi pomeni, da nobena od teh marmelad ni prekuhana na več kot 80 stopinj in kljub temu se še ni zgodilo, da bi se kakšna pokvarila, razen če smo malo tako površni pa spregledamo, da kakšen že 5-krat uporabljeni kozarček ali pokrovček ni čisto čist. Tretja zadeva, ki je zelo pomembna, ker že delamo tako dobre marmelade, potem jih je lepo uživati na veliko žlico. In tle sladkosnedi imamo včasih problem, ampak s pomočjo začimbnic je tudi to rešljivo, ker vse te, ki sem jih naštela, vse te, ki jih vidite tukaj, so tudi odlični antidiabetiki. To pomeni, da zelo upočasnijo dvig sladkorja v naši krvi, kar pomeni, da glikemični indeks teh marmelad bo bistveno nižji kot marmelad, v katere ste pozabili dodati nekaj začimb. Še nekaj je zelo pomembno in sicer začimbnice nam zelo pomagajo tudi korigirati okus. Kot vidite, vinogradniške breskve obvezno rabijo recimo nekaj ingvera ali nekaj limonine lupince, da jim malo odprejo okus, ker breskve niso dovolj kisle. Aronija z breskvo in jabolko gre super, ampak cimet, ingver, klinčki, rum naredijo, da je to potem wow. Mnogi ljudje ne vejo, kaj bi z aronijo sploh naredili. Črni ribez seveda rabi majčken jabolka, da mu da strukturo, potem pa rabi nekaj kardamoma in vse skupaj bo popolni doping za možgane. Tisto, kar rabimo v sivih dneh, pa so vrtnice, ki imajo limonin sok, jabolka, kardamom in vanilijo. To je za dušico božati. No, z začimbnicami je tudi treba znati. Ko imate ingver, vanilijo ali klinčke, tega ne dajemo v kosih, da ostane noter v marmeladah, v sokovih, v kompotih, zato ker bo nenehno krepilo svojo aromo. Vse te zadeve moramo prvo izlužiti, denimo klinčke prekuhamo z malo vode, dobimo močen koncentrat in potem uporabljamo tako kot eterično olje in se ne bo zgodilo, da ko odprete breskve, čez 2 leti imajo okus po milu. Podobno je z vanilijo, podobno je z ingverjem. Priporočam, da naredite izvlečke, vse boste lahko videli tudi na filmčkih, ki smo jih že posneli na Za zdravje net ali preberete lahko v ščepcih. Kaj pa naredimo, ko nimamo take zakladnice domačih marmelad, pa si kakšno kupimo ali nam prijatelji kaj prinesejo, potem probate in ugotovite, da je zadeva netečna meš, nima nekega posebnega okusa, je mogoče celo presladko. Tudi tam si lahko pomagamo z začimbnicami, ki jih začnemo dodajati šele, ko smo marmelado odprli. Sicer takrat ne dodajamo suhih začimb, ker ne bi imele časa, da razvijajo svojo aromo, ampak takrat si odlično pomagamo z že eteričnimi olji, s katerimi aromatiziramo. Denimo, poglejte, ta domača figa je zagotovo dobra, ampak vse fige so praviloma sladke in nimajo svežine. Zaradi tega priporočamo fige vedno dodam nekaj kapljic eteričnega olja pomaranče. Ali pride kakšna taka mešanica nečesa, kar je nekom ostalo od sadja, recimo temu mešano sadje, pa spet nima nobene posebne arome. Verjemite mi, samo kapljica v take zadeve, da ne mešate več ali malo vanilije ali malo punča dodate noter, pa ste dobili vse noter, ingver, cimet, vanilijo, pa še malo arome po rumu. Torej, z 2 kapljicami lahko zaromatiziramo cel kozarc in potem si bojo spraševali, kaj je to noter, ni treba povedati. Z začimbami res lahko izboljšamo marsikaj in tudi bistveno prispevamo svoje odpornosti v zimskih mesecih.